bliže poletje, bolj se mi luštajo ribe in morske jedi. Lahka hrana. Danes imam za vas pečenega brancina. Spekli ga bomo v pečici nad krompirjem in ostalo zelenjavo. Popoln obrok za zelo malo dela. Najprej si pripravimo krompir. Ribe se pečejo v pečici približno pol ure, krompir pa rabi malo več, zato krompir najprej skuhamo. Krompirja ne skuhamo čisto, ampak recimo tam nekje do 3/4 ali skoraj krompir skuhamo, ker ga bomo potem še popekli z ribami. Uporabimo lahko krompir, ki ga imamo na voljo. Jaz bom danes uporabila mladi krompir, ki potrebuje nekoliko manj časa za kuhanje in tudi lepše se potem zapeče. Lahko pa uporabite tudi recimo sladki krompir. Olupljen krompir narežemo na srednje velike kocke, takole približno te velikosti. Seveda lahko krompir narežemo tudi na večje kose, ampak jaz imam rada, če so manjši, da se potem lepše hrustljavo zapečejo. Jaz sem uporabila nekje 4 do 5 srednje velikih krompirjev. Kolikor imate radi veliko krompirja, ga lahko uporabite več. Krompir operemo. Jaz ga rada splaknem kar v isti posodi. In krompir skuhamo v slani vodi. Ta čas, ko se krompir kuha, pa mi pripravimo ostalo zelenjavo. Jaz bom zraven dodala čebulo. Pečena čebula da tak sladkast okus, zato jo bom samo narezala grobo, recimo na 6 delov. Namesto čebule lahko uporabimo tudi šalotko in uporabimo še približno 2 stroka česna ali pa rajši 3. Zdaj še pa olupimo korenje. Kolikor imate domačega, ga ne rabite. Samo dobro ga zdrgnemo in operemo. Mislim, da boste 2 korenčka čisto dovolj. Zdaj pa še korenje narežemo. Narežemo ga na tanko, ker korenje potrebuje dlje časa, da postane mehko. Peklo se bo vse skupaj sicer samo 30 minut, zato bo korenček še malce hrustljav. Jaz rada to zelenjavo malo pokapljam z oljem, sploh ker je korenje zraven. To pa zato, da korenje ne oksidira. Ribe operemo. Uporabimo lahko brancine, lahko pa tudi orado ali katero drugo ribo. Sveža riba diši, ni lepljiva in ima sveže oči. In pa rožnate škrge. Brancine splaknemo s hladno vodo in jih obrišemo do suhega. Če želimo, da so ribe hrustljavo zapečene, morajo biti popolnoma suhe. Po vsaki strani brancina zarežemo v kožo. Limono narežemo na tanke rezine in jo skupaj z zelišči potisnemo v trebušno votlino ribe. Preverimo, če je krompir kuhan. Perfektno. Krompir odcedimo. Zdaj pa damo vse to v ponev, večjo ponev ali v pekač. Najprej naoljimo, da se sestavine ne bodo sprijele. Jaz uporabljam tole ekstra deviško olivno olje z rožmarinom, lahko pa uporabimo tudi katerega drugega. Pa bom na dno posode dala najprej korenje in čebulo, pa česen. Sestavine lepo razporedimo. Dodamo še malo češnjevega paradižnika. Ta bo dodal omaki sočnost in malce kisline. Zdaj pa na zelenjavo damo kuhan krompir.
vse skupaj malce še začinimo in pokapljamo s oljem. Krompir je fajn, da je na vrhu. Dobro ga pokapljamo z oljem, da pride lepo hrustljav. Malo še popremo. Pa še malo rožmarina bom potresla. Že zdaj tole diši. Še malo olja. Zdaj pa položimo brancine na tole zelenjavno posteljce. Brancine še pokapljamo z oljem. In solimo. Jaz bom uporabila grobo sol, da potem pride kožica res lepo hrustljavo zapečena. Zdaj pa tole spečemo. Pekač damo na srednje izvodilo, ker bomo pekli na žaru z ventilacijo. Jaz bom kar uporabila program pečice, torej pečene ribe. Ribe pečemo na 190 stopinj Celzija, program ventilacija z žarom. Ker so približno pol kilogramske, jih pečemo nekje pol ure. Bomo jih pekli malo manj kot 40 minut. Pa poglejmo, če so pečeni. Ti brancini so precej tanki, tako da rabijo manj časa. Super izgledajo. In kak diši. Za na konec pa še pikico olja. Kak je koža hrustljava, brancin pa sočen. Odlično. Glej, kako je sočen in lepo pečen. Zdaj pa še bonus, ker vam pokažem, kako jaz najrajši prilogo jem. Z vilico, krompir malo speštam. Potem pa tisti saft, ki ostane, lijem čez. Čebula ne sme manjkati. Vse skupaj še malo zmučkaš z vilico, ampak mora biti fajn sočno. Tak. Zdaj vse to skupaj vzameš in poješ.